Zvita Feltna, v nadaljevanju, Blaž je z mano. Lepo zdrav. Lepo zdrav, živijo na Prlek. Leto se je začelo, vi pa že z novo skladbo. Ja, mi smo takoj otvorili leto z eno novo udarno skladbo, udarnim komadom, z udarnim refrenom in z udarnim naslovom 100 tisoč let. Lansko leto ste končali z narodno zabavno po dolgem času, sedaj pa naprej v zabavnih ritmih. Ja, za Božič smo rekli, da bomo podarili eno pesem za vse naše poslušalce, ki so z nami že nekako od začetka, in smo rekli, da naredimo en komad v narodno zabavni verziji, ker smo s tem tudi začeli. Zdaj pa se spet nekako vračamo bolj na naše tirnice, ampak tudi ta komad ni povsem značilen za nas. Boste pa imeli kmalo skladb zabavni seveda za album? Ja, v bistvu jih je po moje skoraj že, ampak še ne vem, ali ga bomo izdali letos. Drugo leto tudi praznujemo našo 15. obletnico, tako da mogoče se bomo odločili tudi, da drugo leto ob obletnici izdamo album. Blaž, si kaj jasno viden glede na naslov skladbe 100 tisoč let? Ma niti nih sem jasno viden, ampak smo naredili skladbo, ki upajmo, da bo ostala 100 tisoč let. Ne? To je pa zdaj najtežji recept, ker skladba govori tudi o neki neskončni ljubezni, in če se ta neskončna ljubezen pojavi tudi do glasbe in do komada, potem je seveda toliko boljša, ampak je to v današnjem modernem času zelo težko dosežiti. Nemo reči, da mi bomo. Če pa pogledamo v primerjavi z vesoljem pa zemljo, pa je 100 tisoč let zanemerljivih. Ja, to je pa res, ja, se strinjam. Video spot, ki spremlja skladbo, pa se prične v letu 1978. Zakaj? Ma, mi smo hoteli narediti eno zgodbo skozi različna obdobja. Zdaj ne vem, zakaj smo izbrali točno leto 78, ampak smo hoteli pač prikazati, kot da jaz kot pevc pojem skozi različne čase v zgodovini. Ne? In celotna zgodba pa se drugače pač odvija v sedanjosti, ampak samo jaz se spreminjam, čeprav sem vedno isti. No? Tako nekako. Zakaj si maskiran? Maske smo pa uporabili, ker smo snemali v Italiji, in da bi vse skupaj izpadlo, ker vemo, da Italija je tako romantična, da bi izpadlo še malo posebno, malo romantično, smo rekli, da dajmo še maske, da damo še tisto piko na i, ki bomo nas naredila še malo drugačne. Drugače pa ste delovni tudi na odrih? Ja, ogromno nastopamo, tudi januarja nismo nič kaj bolj fraj kot ponavadi, torej ne počivamo, praktično vsak vikend smo na odru in imamo, moram povedati, ja, do konca septembra že skoraj vse termine zasedene. Bo še potem vmes kaj časa za kakšno novo skladbo? Ja, seveda, nove skladbe se že pripravljajo in sigurno bomo spet na poletje prodrli z enim bolj udarnim komadom, naprimer kakšen reggaeton ali kaj tazga, ker nekaj imamo že v mislih, tako da bomo spet tisti dobri stari Zvita Feltna. Bova pa sedaj aktualno poslala tudi v eter, zato Blaž, povej, kakšnih bo naslednjih 100 tisoč let? 100 tisoč let bo začaranih, ljubezenskih in nepozabnih. Smo Zvita Feltna, vi pa poslušate Radioaktivno. Rad bi povedal ti vse to, zdaj ko ne morem spati. Noče ledena pustijo, najledeni pred vrati. Če se v sanje potopim, naj bo v sanjah tvoj obraz. Da se ob tebi prebudim, ko slišim tvoj glas. Rad bi povedal ti vse to, zdaj ko bi moral stati. Brez tebe so jutra hladna bol in težje me je prebrati. Da je samota tu doma, makaš mi ti tvoj obraz, slišaj vihar na dnu srca, ko slišim tvoj glas. 100 tisoč let bi čakal spet, da svoj pogled obrneš, da znova čas ne vrne, da roč je spet nazaj. Hladnimi zidovi, ledenimi okovi, če bi se srečala, bi tvoj pogled stopil v sled okrog srca.
spala. Če se v sanje potopim, naj bo v sanjah tvoj obraz, da se ob tebi prebudim, ko slišim tvoj glas. 100 000 let pričakal spet, da svoj pogled to obrneš, da znova čas te vrne, naročje spet nazaj. Srečala, bi tvoj pogled stopil v sled okrog srca. Rad bi povedal ti vse to, zdaj ko ne morem spati.